slovenskim košarkarjem včeraj ni uspel preboj v polfinale. Premagali so jih Francozi. Že popoldne pa so se v polfinale uvrstili Španci, ki so brez težav izločili ekipo Srbije. Danes se za drugi polfinalni mesti potegujejo Hrvaška in Ukrajina ter Litva in Italija. Razočarani slovenski košarkari tekmujajo naprej. Prav zdaj igrajo prvo tekmo za razvrstitev od 5. do 8. mesta. Naši nasprotniki so Srbi. Uvrstitev do 7. mesta pa pomeni sodelovanje na svetovnem prvenstvu prihodnje leto v Španiji. Več o tekmi Slovenija-Srbija v dnevniku. Poglejmo, kaj so naši košarkari povedali po včerajšnji tekmi. Ne moramo nobeno minuto očitati igralcev, borili smo se do konca. Francozi res so fenomenalna ekipa. Zelo atletska, na koncu nismo imeli več moči, ampak imamo še dve tekmi, se bomo borili in upam, da bomo zmagali. Ja, sigurno bo težko, treba se bo dvigniti po temu. Vsi smo potiham upali na kaj več. Ne. Primarni cilj je bil seveda uvrstitev na svetovno. Zdaj gremo se spočiti pa se probati opraviti na tekmo najboljš, kar smo. Seveda, razočarani smo. Ampak seveda, ostajata še dve tekmi, kjer se v bistvu igra seveda za svetovno prvenstvo in še seveda realno za naslednje 4 leta, da bo Slovenija, slovenska reprezentanca sodelovala na vseh največjih tekmovanjih. In jaz mislim, da je to velikega pomena za slovensko reprezentanco in seveda, jutri se moramo zbrati in odigrati čim bolj mogoče, da zmagamo že prvo tekmo. Tekme v evropskih tekmovanjih nadaljujejo nogometaši Maribora. Zvečer jih v Ljudskem vrtu čaka težek nasprotnik, ekipa Rubin iz Kazana. V prvem krogu skupinskega dela Evropske lige se bodo Mariborčani pomerili s četrtfinalistom lanskega tekmovanja, ki ga je pred polfinalom ustavil šele aktualni prvak Chelsea. Vladna ekipa je včeraj načeloma dosegla dogovor o proračunu za prihodnje leto. Z njim naj bi primanjkljaj spravili pod 3% bruto domačega proizvoda. Denar bo vlada zbrala z davkom na nepremičnine, višjim DDV-jem, ki ostaja tudi v letu 2014. Nekaj več naj bi se v blagajno nateklo tudi za zajezitvijo sive ekonomije. Mogoči so še posegi v minimalno plačo. Rezu v regres upokojencev in kriznemu davku se je vlada odpovedala. So se pa dogovorili za ukinitev dohodninske olejšave za seniorje, kamor spadajo vsi stari nad 65 let s prejemki nad 1400 evrov. Na današnji seji je vlada sprejela uredbo o določitvi indeksov vrednosti nepremičnin, s katero se konec leta 2011 izračunane vrednosti nepremičnin v registru geodetske uprave znižujejo za 10-30%. Povprečno znižanje znaša 17%, kar po besedah ministra za infrastrukturo Sama Omerzela pomeni za toliko nižji davek na nepremičnine, ki je še v usklajevanju in bo po načrtih vlade uveden leta 2014. Ekonomsko-socialni svet bo danes obravnaval osnutek novele zakona o slovenskem državnem holdingu in predlog novele zakona o dohodnini. Razprava bi bila lahko precej živahna, saj socialne partnerje skrbi tako sestava nadzornega sveta holdinga kot predvidena ukinitev avtomatičnega usklajevanja pri dohodnini. Sindikati so prepričani, da takšen poseg v neto plače pomeni prikrito uvajanje kriznega davka. Z barvanjem zidov 10 osnovnih šol po Sloveniji je 1272 učencev, njihovih staršev in prostovoljcev maja letos postavilo Guinnessov rekord v množičnem pleskanju zidnih površin. Kot so sporočili organizatorji, so zbrali dovolj dokazov, da gre za rekordni dosežek. Za prihodnje leto pa že napovedujejo ponoven poskus podiranja rekorda. Kot še poudarjajo, je rekord poseben predvsem zato, ker je Slovence združil v dobri volji in prostovoljstvu. Obenem pa je z najbolj množičnim barvanjem v Sloveniji poskrbel za prijazno učno okolje osnovnošolcev. Še vreme. V petek bo pretežno jasno. Zjutraj in del dopoldneva bo po nekaterih nižinah megla ali nizka oblačnost. V soboto bo pretežno jasno z jutranjo meglo po nižinah. V nedeljo bo nekaj več oblačnosti, a brez padavin. Danes v dnevniku televizije Maribor. Brezposelni par zaradi finančne stiske že od maja biva v šotoru na Pohorju. Tudi mnogi invalidi bodo morali na svoja vozila prilepiti vinjeto za 220 evrov. Na Ptuju govedorejci o boleznih, genomski selekciji in o reformah evropske kmetijske politike. Novice Štajerske, Pomurja in Koroške ob 18.